Volpone je bogata brez otrok, obljublja dediščino vsem okrog. Leži in hlini se, kot da umira. Moska pa zanj z lažmi darila zbira. Moska? Da, gospod. A jaz slabo živim? Ne, gospod, prav nasprotno. Barem tam, posujem denar z obrestmi? Ne, gospod. Kričijo za menoj oderuh in mrhovinar? Ne, gospod, častijo vas, obkrožajo in obiskujejo. Kot dirkalni konji se kosajo, kdo bo prej pri meni.